Lepo pozdravljeni na Prangerjevi konceptualni razpravi s presenetljivim naslovom Poezija in kmetijstvo. Z vami bomo pesnici Nežka Struc, Barbara Juruša Potoko in pesnik Jure Jakob. Pogovor bo moderirala Ana Marija Grahol, ekološka kmetovalka na povabilo Nežke, ki je pred kratkim postala tudi doktorica znanosti na temo samoorganiziranih prehranskih omrežij. In to so tudi sicer teme, ki so ti blizu, ki jih obdeluješ tudi v okviru Agro oddaje na Radio Študent. Govorim o oddaji Kilavo seme. To je oddaja o vrtičkanju, skvotiranju, okolju. Danes pa se bomo pogovarjali o poeziji in kmetijstvu in verjetno vse zanima, kako je pravzaprav prišlo do izbora te teme. O čem si pravzaprav o tem razmišljala in tudi današnji datum je pravzaprav zelo pomenljiv. 15. oktober, Svetovni dan kmetic. Ja, v bistvu do te teme je prišlo čist skupaj z ostalo ekipo Prangerja. Ne vem, ali sem to temo predlagala jaz, verjetno ja, ker se pač s tem veliko ukvarjam, ampak potem kot večina stvari, ki jih počnem v življenju, je pač vseeno šlo za plod nekega skupnega razmišljanja. Zdela se nam je to zanimiva tema, ravno zaradi tega, ker na prvo žogo je morda malo nenavadna. Bi verjetno bolj pričakovali, da bi se pogovarjali o, ne vem, poeziji in okoljevarstvu, poeziji, ekologiji, nekaj v tem smislu. Tako da ja, odziv je bil najprej pač malo začudenja. Ampak ne vem, meni se zdi ta povezava zelo smiselna, tudi zelo zanimiva. Marsikateri avtor oziroma avtorica to zelo dobro povezuje in se mi je zdelo oziroma se nam je zdelo smiselno, da se o tem pogovarjamo tudi na nek poglobljen način. Tako da tak, nekako. Jure, Barbara, mogoče še kakšna misel o tebi za začetek? Ja, meni se zdi tema isto zelo zanimiva. Tvoje področje sicer je ekokritika. Ja, iz tega sem doktorirala, zdaj se ukvarjam bolj s drugimi stvarmi, ampak upam, da se še bom lahko kaj vračala k njima. Ja, mislim, stališče ekokritike bi lahko takoj rekli, da pač ni poezije brez hrane in brez zemlje, oziroma širše pač ni literature brez narave, tako da je smiselno. Mislim, da se bi dalo tudi marsikaj povedati, da je to tema sedanjosti in prihodnosti. Ja. Tukaj imaš mikrofon. Še. Za enkrat ne. Okay. No, jaz bom pa za uvod, oziroma kot uvodno vprašanje na nek način, prebrala odlomek iz knjige Walden Življenje v gozdu Henryja Davida Thoreauja, ameriškega pisatelja, pesnika, esejista, filozofa in enega izmed utemeljiteljev državljanske nepokorščine. In to je knjiga, ki jo je on začel pisati med svojim bivanjem ob Vadenskem jezeru, ki je kot njegov umik trajalo od 1845 do 1847, potem šele kasneje, nekaj let kasneje jo je dokončal. Gre pa za osebno izpoved, neodvisne misli, neke vrste socialni eksperiment in tudi raziskovanje duhovne poti in satira, ki pa danes prav tako aktualno lahko odjekne v neko širšo družbenost, prav tako kot v času, kot je bila napisana. Večina razkošja in številna tako imenovana življenjska obdobja ne le niso nujni, temveč dejansko zavirajo plemenitenje človeštva. Kar se tiče luksuza in komforta,
so najmodrejši vedno živeli preprostejše in skromnejše življenje kakor revni. Noben sloj ni bil v zunanjih bogatstvih revnejši in noben v notranjih tako bogat kakor stari kitajski, hindujski, persijski in grški filozofi. Mi o njih ne vemo veliko. Nenavadno je, da vemo toliko, kolikor vemo. Enako velja za sodobnejše reformatorje in dobrotnike te vrste. Nihče ne more biti nepristranski ali moder opazovalec človeškega življenja, če nima dobre osnove, ki bi ji mi rekli prostovoljna revščina. Plod razkošnega življenja je razkošje, naj bo v kmetijstvu, trgovini, književnosti ali umetnosti. Danes imamo poučevalce filozofije, ne pa filozofov. Toda poučevati je čudovito, ker je bilo nekoč čudovito živeti. Biti filozof ne pomeni le izostreno misliti, niti ustanoviti šolo, temveč ljubiti modrost, tako da skladno s tem, kar ti narekuje, živiš življenje preprostosti, neodvisnosti, velikodušnosti in zaupanja. Pomeni razrešiti nekatere življenjske probleme, ne le teoretično, ampak praktično. Uspeh velikih učenjakov in mislecev pa je ponavadi dvorjanski, ne kraljevski, ne možat. Znajdejo se tako, da živijo konformno, domala kot njihovi očetje in v nobenem pogledu niso duhovni očetje plemenitejšega človeštva. Toda zakaj se ljudje sploh izrodijo? Zakaj družine izumrejo? Kakšna je narava razkošja, ki jo slabi in uniči narode? Smo prepričani, da ni nič od tega prisotno v naših življenjih. Filozof je pred svojim časom celo po zunanji obliki svojega življenja. Ne hrani, ne stanuje, ne oblači, ne greje se tako kot njegovi sodobniki. Kako je človek lahko filozof, ne da bi vzdrževal svojo vitalno toploto z boljšimi metodami, kakor drugi ljudje? Kaj potrebuje človek, potem ko se ogreje na nekatere opisane načine? Gotovo ne še več enake toplote, se pravi več in bogatejše hrane, večjih in sijajnejših hiš, finejših in številnejših oblačil, več nenehnega in bolj vročega gretja in podobno. Ko si je priskrbel to, kar je potrebno za življenje, je tu še kaj drugega, kakor pridobivanje nepotrebnih reči. Se pravi, da se zdaj, ko se je začel počitek od ponižnega dela, poskusil v življenju. Zdi se, da je zemlja primerna za seme, saj je navzdol pognalo korenine in zdaj lahko z zaupanjem požene navzgor tudi mladiko. Zakaj se je človek tako čvrsto ukoreninil v zemlji, če pa lahko prav toliko raste v nebo nad seboj? Kajti žlahtnejše rastline cenimo zaradi sadov, ki jih na koncu rodijo na zraku in svetlobi, daleč od tal. In jih nimamo za enake skromnejšim in užitnim, ki so morda dviletne, pa jih vseeno gojimo le dotlej, dokler ni njihova korenika popolna. Nato pa jih zaradi nje na vrhu pogosto porežemo, tako da jih v času cvetenja večina ne bi prepoznala. Torojevo vprašanje, torej, ga bom ukradla. Zakaj se je človek tako čvrsto ukoreninil v zemlji, če pa lahko prav toliko raste v nebo nad seboj? Kmetijstvo v poeziji ali poezija v kmetijstvu? Tudi na pesmi lahko gledamo kot na sadove. Tale odlomek me je, Jure, spomnil na zadnjo pesem iz tvoje zbirke Učitelj gluhih, učenec nemih. Pa bi te prosila, če bi jo lahko prebral, imam samo to tvojo knjigo. Hvala, jaz se nimam. Ko se vam razvesanje pregledam. Je že označeno. Pjesme v tej knjigi niso naslovljene, tako tudi ta zadnja nima naslova, gre pa takole. Oblečem tanjše hlače, obujem lahke škornje, spijem liter soka, potem se vrnem v zemljo, nazaj na grede, rijem in obračam, upogibam hrbet in dvigujem grude,
mežikam soncu in deževnikom, z lopato v kompost, s kompostom v sveže odkopani jarek. Pred očmi mi raste mizica iz prsti, mehka in voljna, komaj bo nosila ptička. Pred očmi mi raste mizica čudes, posule bom semeni, komaj večjimi kot prah. Preden se povrnem v prah, bom skupaj z njimi klil in mrl, bodel v zrak in krepenel, se pohotil in sočno lesketal, se lomil, pokošen od toče, vihre, kolesnic in stopin, v ujmah vseh svetov, se sušil in usipal sebe žalost in veselje, in padal in rastel, in padal po mizici Gospodovi. Hvala. Prosim. Zdaj te pa lahko še vprašam, kakšna je tvoja osebna povezava med zemljo in poezijo, ki jo pišeš? Ja, to je pravzaprav široko vprašanje, čeprav mogoče na prvi pogled ne. Pač povezava je čisto osebna, osebno izkustvena. Jaz počnem oboje, bi rekel, v tem, jaz sem člen povezave. Zdaj, seveda, nisem kmet, nisem kmetovalec, imam pa izkušnje s kmetovanjem na nek način, predvsem bolj z takim osnovnim tistim, ki bi mu bilo verjetno pravilneje reči vrtičkarstvo, ne se to, to ni kmetovanje, kmetovanje je širši pojem. Bi rekel, to je nek, v osnovi je to neka, ja, izkustvena, predrefleksivna povezava, ne. Verjetno bi se pa dalo potegniti tudi kake čist, kaj pa vem, miselne paralele ali pa, ali pa tudi nasprotja med enim in drugim področjem. Če vprašam bolj specifično, ko si z rokami v zemlji, si z glavo kje? Odvisno. Če, napišeš kakšno pesem? Ne. V glavi? Ja. Ne, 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 ne bi tako rekel. Mislim, dela so različna, mogoče se nekje globinsko med sabo povezujejo, ampak kadar delaš z rokami, delaš z rokami, kadar delaš z besedami, delaš z besedami, kadar delaš z vrtnarskim orodjem, je to malo drugače, kot če delaš z tipkovnico ali pa listaš knjige. Vsako delo zahteva neko, neko pozornost in osredotočenost, ki je temu delu lastna, pa tudi vsako delo se v, sem že rekel, v svojem elementu odvija, ne, tako da, pa tudi jaz, zelo mi je antipatično kako mistificiranje raznoraznih početij, tudi takšno početje, kot je ukvarjanje z zemljo, pač vrtnarjenje, pa kmetovanje. Ne, to ni nič toliko, mislim. Ni romantično. Ja. Niti ni, no. Ampak so pa seveda neke, je pa v je pa vseeno, je pa to nekaj prvinskega, mogoče je tu neka povezava, pa konkretnega, ja. Bi rekel, da pisanje poezije je zelo, je delo z
nečem konkretnim in tudi živim. Pač poezija ni mrtev jezik, mora biti živ jezik. In poezija niso neke, neke fraze, neke, neke prazne besede, ki jih človek kar od nekod pobere in po svoje premeče, ampak morajo biti to besede, ki nekaj izžarevajo in ki živijo. In to je pa zelo podobno delo z zemljo in z, z stvarmi, ki jih zemljo delaš, z spodbujanjem rasti, recimo, z, najprej s pripravo, potem z, o tem si pa ti verjetno bolj poučena. Bi lahko rekla, da gre za organski proces, ne? Ja, seveda gre za organski proces, ampak ne gre pa za pač organski proces, pravzaprav vse, ne, kmetovanje je nek usmerjen organski proces, ne, kmet se pač ne, ne prepusti kar nekim organskim procesom, ampak jih po svoje Barbar pismo. Ne, zato pa mislim, da bo za tebe pravo vprašanje, kaj si pa v bistvu ti, kako ti doživljaš to zraščenost človeka z zemljo? Mislim, nisem mislila govoriti o sebi, ampak ja, sej tudi jaz živim in doživljam stvari. Ampak ja, v bistvu se mi je zdela zanimiva, ker je res podaril Jure pač besedo delo in je to res nekaj, kar povezuje ne, kmetijstvo in delo s poezijo in pač pomislila sem na naslov njegove zbirke, ne, da se je delci dela. Tudi je. Ja, v bistvu sem, sem tega sem pač navezati na koncept georgike, ja, iz v bistvu novejše polske humanistike ali pa ekokritike, ko sem jaz raziskovala še tudi na to, ko bo spredil, se bolj govorila o pastorali. In sicer res mi ne bi rada komentirala Juretove poezije v njegovi prisotnosti, ker se mi zdi, da je on pač večji poznavalec ne, svoje poezije, ampak samo da pač nekako pridemo do teh konceptov mogoče. Pravi pastorala kot nek način pisanja o naravi, razmišljanja, kot en okvir, modus razmišljanja o povedovanja odnosa med človekom in zemljo in po drugi strani georgika. Mislim, da imamo pri Jure to dvoje in da je pomembno, da se to dvoje povezuje. Zdaj pa ne, če je dovolj jasno, kaj pač mišljeno s tem. Pravi pastorala pač kot način pisanja, ki v bistvu oba segata nazaj do antike, ne? Ki opisuje neko ležerno, lagodno življenje z zemljo, brez dela, ne? V nekem idealnem svetu, kjer nas narava hrani. In ja, gre v bistvu za neko zlato dobo, ki morda človeštvo nikoli ni doživela. Ampak je, ima nek politični potencial, ne? Pastorala sam po sebi, ne vem, če bi romenovali žanr. In seveda se je preminjala svoj stoletja in zdaj lahko govorili o neki ekopastorali. Georgika je prišla pač kasneje v, ja, v sliko, v, postala kasneje termin pač ekokritike, kar ponovadi ne povezujemo kmetijstva z poljsko etiko. Ne? Ampak se zdaj razvija to regenerativno biološko kmetovanje in imamo tudi več, vse več kmetov, ki pišejo o svojem kmetovanju in so nastaja literatura, neki taki hibridi, autobiografski memoari, eseji in bi lahko temu rekli nova georgika, primero Nataša Kramberger, na primer nekih hektarjev, ampak ja, načeloma georgika sama po sebi ne, pomeni zemljo in delo, pač pisanje o kmetovanju, obdelovanju zemlje. Je pomembna pač kot način razmišljanja, kaj pomeni dobro živeti, kako postavljati neke plodne,
konstruktivne trajnostne odnose z zemljo, z okoljem. In samo po sebi po mojem ni romantična, ker pač v ospredju delo. In se mi zdi, da če pač oboje združujemo, se mi zdi, da pri poeziji Jureta Jakoba gre tudi za to, da v bistvu dobimo nekaj zelo pomembnega, kot en, imamo kmetovanje in hkrati opazovanje. Z tega, kar je povedal, sem nekako razbrala, da je treba nekako čakati, da mora biti plodna tla in da besede nekako zrastejo s tebe in da ne gre na silo, da se pač ne smemo lotevati ne pesne, ne kmetovanja na silo. In v bistvu pri kmetijstvu je eden glavnih problemov pač ravno ta agroindustrija, kmetovanje, ki ni spoštljivo, ki ni hvaležno, ki ni skromno, v smislu, da ni neke pasivnosti zraven. Ki pravzaprav samo jemlje, ne pa daje. Tako, ja. Tako, ki krade zemlje in živim bitjem in ubija. Ja, mislim. In se mi zdi, da pač bi bilo res dobro tudi prevajati Juretovo poezijo, zato da mislim, ker je res aktualna, mogoče se še niti ne zaviramo toliko tega, ampak na nek način tudi zelo družbeno angažirana, ne, govori o pomembnih stvarih, ampak jaz sem malo zašla. Pač zdi se mi pomembno nekako poudariti, tudi če že imamo pač no, javno besedo, da je zahodna kultura zelo agresivna, no, kar se pozna tudi pri kmetovanju, da je pisanje mogoče tu nek element opazovanja, ne, da tudi poberemo Juretovo poezijo, da nas v bistvu uči nekega nepočasnejšega načina bivanja, ampak nekakšnega počasnejšega načina opazovanja. Mislim, da gre tudi pri tej ekogeorgiki, novi georgiki, ravno za to počasnevanje, za to, da pustimo naravi, da pride k nam, oziroma da pridemo naproti, da se zavedamo pač, da človek ni vseveden, da se učimo od narave, da se jim moramo v bistvu prilagajati in da je zato potrebno nenehno opazovanje, čuječnost, vrnenost k drugemu in se mi zdi, da je pač res njegova poezija tako zorn primerno tega, kaj je tudi ekološka poezija in hkrati je tudi po moje georgična poezija, v smislu, da je poezija tudi v kmetovanju. Jaz tukaj ne bi niti ločevala med kmetovanjem pa vrtnarjenjem. Ja, kmetijstvo je zelo, zelo, zelo širok pojem. Ja, tako tudi, če sedimo rože pred blokoma, ne, ki mislim, da bi bilo nekaj detnjarno pesem o tem, tudi to je georgičen skrb za naravo, ne, opesnjeno. Ja, pomagam. Ja, ste meni še drugi kaj zapovedati. Mislim, da bi Neška rada nadaljevala. Mora odpreti na to pravi strani. Ja. Kaj pa bi rada nadaljevala? V katero smer? Najprej pesem. V bistvu, torej ni čisto pesem, so prozni deli v knjigi Do severnega sija, ampak naprimer, da je dost pesem vseeno. Uršula je razmišljala o njenih nemogiranju in o umorih, ki jih mora zaplata vrta vedno znova kaotati. Rastlinska trupelca je puščala na gredah, da jih je sonce krhalo in dež razmočil, da so jih deževniki obrnili v temo. Počakala je le, naj vsi pojedo vse, kar želijo. Kje razkrajanje in trohnenje diši lepše kot na vrtu? Če pod grmovjem ni pred dvema dnevoma umr sosedin maček, seveda. Uršula se je ob zadnjem spominu kislo nasmehnila in v zmedenosti izpulila sadiko nizkega fižola. Tudi maček je po pomoti padel skozi okno. Veterinar je namignil, da naj bi šlo za samomor. Glavnem, mačka so iskali po celi soseski, preden ga je hišnik našel pod oknom trhnečega v grmovju. Takrat vrt ni bil dišeč kot slađani na prsi. Takrat so vrt preletavali črni metulji. In hišnik se je od smradu skoraj zadušil.
Uršula je poslušala šumenje listja, ko je premaknila kamen, je izpod njega zavijugal slepec. Pomežiknil ji je in se vijoličasto zalesketal. Uršula je pri koreninah pulila slak, ki je ovijal visoke cvetove žajblja. Če bi robida bila zmaj, bi slak predstavljal dušeč objem posesivne ljubezni. Ves snežen se je spretno vijal okrog rastlin. Preplavil jih je s cvetjem in odzel svetlovo, ustavil veter. Vsakič, ko je izpulila bilko slaka, je bila bitko za svobodno ljubezen vseh rastlin. Tako je mislila, dokler ni videla, kaj se je zgodilo s krompirjem na skrajnem delu vrta. Na vseh bilkah so poležavale ličinke koloradskega hrošča, se zadovoljno napihovale in grizljale krompirjevo listje. Rastline so sluzasto porjavele. Si kdaj pobirala koloradske hrošče? Ja, sem jih, ampak ja, v bistvu temu delu sem se vedno skušala izogniti. Že od malega se spomnim pri Omi v Dogošah, pač je bilo to eno izmed poletnih opravil pač vseh ljudi, ki smo bili takrat tam, pač od najmanjših do največjih. Potem smo tudi parkrat imeli te njive krompirja, polne koloradskega hrošča. Pač ja, v bistvu zbiraš jih in potem ubiješ, ne. Ampak ja, pač sem se delala, da jih ne vidim, pa to delo prepustila drugim po večini. Obstaja pa še ena finta, ne. Ki pa jo moram povedati. Rastlina, ki se imenuje ličijev paradižnik. To ni ne ličijev. To je pa, vem, to je pa ta perujsko jabolko. Ne. Ne, je mogoče blizu, ampak ne. Je pravzaprav, ima rdeče plodove in trne. In če jo posadimo zraven krompirja, bo delovala kot vaba za koloradskega hrošča. Namreč koloradski hrošč obožuje to zadevo in bo krompir postil primer. Čisto. Pa še kot ograjo proti divjadi lahko uporabimo ličijev paradižnik, če ga posadimo recimo ob robu njive, ker se razrase, pač trni so, da živali pač ne morejo iti skozi. Ja, kot neke vrste živa meje, pa treba paziti potem, da se tudi ti ne spodiš, ko greš na njivo, kaj obirati. Ti, Nežka, imaš veliko prakse in veliko se tudi teoretsko ukvarjaš s temi področji. Torej, ta tema zraščenosti človeka, zemljo, je sigurno ena tvoja vsakdanja domača tema, o kateri se zdi, da ves čas razmišljaš. Ja. Jaz, ja, večinoma razmišljam o tem kar veliko, ampak se mi zdi, da pri interpretaciji tega sem dokaj skromna, tudi zaradi tega, ker se mi zdi, da pač ne vem, imam nek del znanja, ampak tako kot pač me nasploh v življenju zanima v bistvu, kako pač delujemo skupaj, se mi zdi, da ne vem, naprimer v pač ja, v bistvu čist praktično imam mogoče, če bi že morala ločiti več prakse z področja vrtičkarstva, ampak če tega ne naločujemo, pa rečemo pač, da je vrtičkarstvo, kmetijstvo, v bistvu gre se za pridobivanje hrane pač na nek način, tako da pač ok. Ampak ja, v bistvu v tej vlogi se mi zdi, da sem večinoma kot opazovalka, kar je v bistvu potem tudi ne vem, nekako imam ta pogled antropologinje na to situacijo. Pri poeziji se mi zgodi v bistvu tudi to, da ker veliko o tem razmišljam, seveda pač te teme in pač razni, ne vem, motivi ali karkoli vstopa v poezijo, ampak, ne vem, poezijo pač dojemam pri sebi kot, ne vem, neko stvar, ki se sama loteva. Med tem, ko kmetijstvo in razmišljanje o kmetijstvu pa dojemam oziroma imam izkušnjo z njo kot neko skupinsko dejavnost. Torej, jaz ne razmišljam sama o tem in ne lotevam se sama tega. Jaz bi zelo težko imela vrt sama, recimo, pač ne znam
speljati sezone od začetka do konca sama. In tudi, ne vem, me pa ful zanimajo prakse, ki jih imajo ljudje s pridelovanjem hrane, zato pač skušam čim več zvedeti na različne načine, pač na kakšen način se lotevajo tega, kako skrbijo za okolje in za pač druga bitja, ki so v tem okolju, tako da to. No. In tu, pač ko sem razmišljala tudi o tej debati, sem lahko sicer našla neke skupne točke, poezije in kmetijstva, ampak tako samo pač, kako se jaz tega lotevam, pa je potem ena ta zadeva, ko, ne vem, sicer pač ne vem, kot ustvarjanje nekega prostora za poezijo, vseeno vidim to kot kolektivno dejavnost, medtem ko samo pisanje pa je pač za me zelo individualno. Ne vem, če sem kaj konkretnega povedala, no. Pač, ne vem, pač vedno poudarjam nekako to kolektivnost pri vseh aspektih življenja in tudi ta me najbolj zanima. Tako da to je pač to neka moja vstopna točka pri tem. Se pravi, bi lahko to opisali tudi kot ustvarjanje skupnosti? Ustvarjanje, ne ustvarjanje niti, ampak kot delovanje. Mislim, ni nekaj, kar bi pač zdaj vzniknilo iz nič, ampak v bistvu na kakšne načine, ne vem, skupnost, kolektiv v bistvu funkcionira dalje. Pač to zdaj ne pomeni, da govorimo o nekih stvarih, ki naj bi bile popolne, pač da bi potekale tako, kot je nekaj zamišljeno, ampak v bistvu kako se prilagajati nekim situacijam, ne vem, to se mi zdi pač tudi v kmetijstvu, ko pač poslušam od ljudi, od svojih sogovornikov, sogovornic, je to ena tema, ki je v bistvu zelo pomembna, kako se prilagajati na neke nove situacije, ki jih nisi predvidel. Ob tej temi poezija in kmetijstvo težko, da ne bi pravzaprav se spomnil tudi na kmečko povest. Tudi izraščenost človeka z zemljo je najpogostejša idejna konstanta kmečke povesti. In jaz se spomnim, da ko smo bili otroci, to so bile muke, ne? To brat. Ker je pač šlo za opise življenja, ki se je nam zdelo kruto, neizprostno in tako naprej. Zdaj sem rekla nekaj na pamet, pa sem malo posplošila. Ampak me zanima, na kakšen način ste vi brali kmečko povest? Kako ste jo doživeli? A se vam zdi, da vpliva tudi mogoče na vaše pisanje danes? Pa mogoče Jure, če bi začel. Ja, moram priznati, da sem malo zadreg, kar se tiče kmečkih povesti. Pravzaprav mi nič ne pride na misel, je pa res, da imam voranc. Ja. Aha, ja, to sem bral seveda. Ne vem, Voranc mi je bil še kar všeč, ampak je pa težko bi zdaj neke povezave s poezijo. Zdi se, da se je v slovenski literaturi vse začelo v kmetijstvu. A ja, jaz se to pa je, ne samo da se zdi, ampak se tudi je, ne, pač. Literatura slovenskega naroda je pač na začetku bila dost kmečko orientirana, ker je pač ta narod bil pretežni meri kmečki, in ni moglo biti drugače, kot pisatelji pišejo o kmečkem življenju, ker je bilo to je bilo zelo prevladujoč način življenja pred 150 leti, recimo. Pa se ne samo pri nas, ampak pri nas še to bolj izrazito, ker se je naša družba
konstituirala, bi rekel, pačno se to poznamo vsi. Imaš svojega najljubšega slovenskega klasika? Klasika najljubšega? Ja, Lojze Kovačič je moj najljubši slovenski klasik, ampak je niti podrazneni v tem kontekstu. Že čist po, bi rekel, biografski osobi, pa tudi po načinu pisanja, pa, bi rekel, tematiki, je najbrž še vedno netipičen, vsaj v kanonu slovenske literature, netipičen pisatelj. No, ampak to ne pomeni, da, ker smo začeli za to temo kmečke povesti, pa ta domačijskost, pa vse, kar je s tem povezano, da mi je po svojem je tudi mi je inspirativen nek ta duh. Je pa res, da čisto odvisno, v kateri določeni pisateljski izvedbi, ker se to je bil nekoč tak popularen žanr, ki so ga ljudje brali množično. Ne. Jaz ne poznam, nisem bral teh, ki so razne mohorjanke izhajale pred 100 leti in še več. To je verjetno, so bile take zgodbe, ne, iz kmečkega življenja. Kakšen se ti pa zdi, da je odnos do pesnika oziroma do kmeta danes? Ja, čega odnos? Reciva večine populacije. Ja, to je nekako bolj na obrobju, oboje, na nek način. Zdaj, poezija že, bi rekel, po definiciji jo bere tistih, koliko že 123 ljudi, ne, pač v nobenem času poezija ni bila, no, ne bom tako absolutiziral, ampak poezija je bila pretežno, večinoma bolj, vedno bolj, bi rekel, zanimanje ene manjšine. Kar se pa kmetova ne tiče, so pa se tu zdaj v zadnjih 100 letih ene zelo, zelo velike družbene, sociološke, gospodarske, ekonomske spremembe zgodile, zaradi katerih pač urbanizacija, industrializacija in tako naprej. In kmetovanje je postalo tudi zaposlitev ene manjšine. In je pravzaprav bi morali, ne vem, nekot, verjetno razlikovati med če govorimo o kmetovanju nekoč in danes, to sta dva verjetno kar dosti različna koncepta, vse po vseh aspektih, ki jih še vsebujeta. Eno vprašanje oziroma trditev za Barbaro, ker smo ravno pri tej temi, pa jo boš potrdila ali pa ovrgla. Industrijsko kmetijstvo je kot umetna inteligenca, ki piše poezijo. Na prvi žal, ker brez razmisleka se mi zdi to dobro primerjava, ker mislim, da rabimo ravno človeka, ne? Mislim, to se sliši zdaj antropocentrično, ampak ne vem, bitje, no, kako povem. Ne, človeka, ker se jaz bi se nekaj tvoje.
Ja, ok. Ampak ja, mislila sem bolj z tega vidika, da pač kot kmetovalec, da vzamemo v obzir pač tudi divja bitja in domače živali, živino, mislim, tudi njihovo dobrobitno, to sem mislila bolj, ker pri tem agrobiznesu bom nekako pravice živali niso ravno po spredju, ne, pa rastlin. Pravice ljudi, ne. To tako, točno tako je. In zato se vse tako povezuje, ne. Ja. Kaj pa že vprašanje? Joj. Mogoče če s tvojo perspektivo skozi neko ekokritiko. Aha, ja, kaj smo govorili o kmečki povesti, a ne pa kmetijstvu. Pa umetna inteligenca, zdaj, ki piše pesmo, kako je ekokritika? Mislim, da umetna inteligenca tudi znanosti ne zna dobro delati, ne, ker daje pač umetne vire navaja in ko vprašaš, se pravi izmišljene vire in ko vprašaš, zakaj to počne, pač pove, da je bila tako narejena, tako da v bistvu sesut je z tega vidika znanosti, ker se že tako sama po sebi sesuva, ker je tudi hiperproduktivna in gre samo za točke. In, mislim, poskušam se tudi poezijo na to zvesta, ne, ki je treba vsake dve leti ali koliko izdati pesniško zbirko in dobivati nagrade in ne vem kaj vse. Tako mislim, da je nek splošen pogled, mislim, z mojega vidika osebnega, no, da je svet postavljen na robe in da... Ja, veliko je danes govora o umetni inteligenci, še posebej v zadnjem letu. In velike so skrbi tudi različnih umetnikov, da bo stroj pravzaprav jih nekako zamenjal, nadomestil. Ampak morda bolj spregledana zadeva pa je pravzaprav enak model gospodarjanja v kmetijstvu, ljudje, ki recimo temu, imajo moč, imajo milijarde, jih vlagajo pravzaprav ravno v take vrste kmetijstvo. Torej, en človek bo mogoče v eni hiški, z gumbki in bo pritiskal različne komande in mašine bojo šibale gor in dol. To je digitalizacija kmetijstva, se temu rečem. Tako. Ki je tudi trend, ki se spodbuja ekonomske politike na najvišjih nivojih. Tako je. Na kakšen način se vam zdi, da se lahko nek mali človek upre? Nežka. Ja, bom, ker že nekaj časa nisem govorila. Ja, v bistvu, jaz sem raziskovala, pač kot antropološko raziskovala, tudi za disertacijo, samoorganizirana prehranska omrežja in v to sem vključevala neke manjše pobude. V bistvu nisem vključevala ljudi, ki se ukvarjajo z industrijsko pridelavo hrane. Morda sem se sicer, okay, tudi sem vključevala ljudi, ki so pridelovali torej na integralni način, kar v bistvu ni čista konvencionalna struja pridelovanja hrane. Tako da so me v bistvu zanimale predvsem neke prakse, ki so že po defaultu pač manjše, pač ekološko kmetovanje je, mislim, lahko ga sicer na širši ravni tudi izvajaš, ampak vseeno, če želiš nekako vzeti v obzir okolje in bitja, ki so v tem okolju in pač v bistvu, da jim ne škoduješ, ampak v bistvu, da se vključiš nekako v ta krog pridelave hrane, pač ne moreš v bistvu škodovati toliko neki vrsti ali karkoli. Tako da v bistvu, kako se upreti, na primer, temu, pač v bistvu ravno izkoriščanju in vsemu temu je ravno pač s tem, da v bistvu delaš na nek način, ki ga prepoznavaš kot neškodljivega. Kar pač je
težko verjetno, pač jaz nisem kmetica, ne ukvarjam se s pridelovanjem, vseeno ne na takšni ravni, kjer bi lahko bila samo preskrbna, ampak pač vidim pobude nekaterih ljudi, in pač, ki prakticirajo to, in se mi zdi, da v bistvu ravno v prepoznavanju tega in delovanju, pač tudi če si izmučen in vse to, se mi zdi, pač, ja, da je tu nekako ta pot, da se v bistvu spodbujajo načini delovanja, ki niso škodljivi. Pač to se mi zdi hkrati nek upor. Kaj pa je bila tvoja glavna ugotovitev, ali pa mogoče več njih na kratko v tvoji nalogi? Torej, jaz sem si v bistvu morala zastaviti neko raziskovalno vprašanje, ki se je vezalo, ali lahko samoorganizirana omrežja lokalne in urbane prehranske oskrbe dojemamo kot neko protimoč. Pač, to je bilo moje raziskovalno vprašanje. Kot antropologinja si nisem potrebovala, mislim, nisem rabila hipotez postaviti, ker pač je raziskovalno vprašanje ok. V bistvu nisem ugotovila ničesar novega, se mi zdi, ali pa sem, no, ampak ne vem, jaz sem v bistvu z to nalogo sem želela samo, mislim, to je bil moj prvi cilj, v bistvu zabeležiti neko delovanje, ki se trenutno, pač ki je trenutno aktivno, ki je samoorganizirano in kar me je razjezilo pač že pri zasnovi dizertacije in vsega, je to, da se ta manjša samoorganizirana prehranska omrežja ne dojema kot pomembna in pač kot neučinkovita, kot zaradi tega, ker številke niso dovolj visoke, zaradi tega, ker ni dovolj kapitala, ker ni ne vem česa. In sem v bistvu pač želela jim dati neko besedo. In v bistvu, kar sem želela, je pač bilo to v bistvu, da je črno na belem napisano, da so obstajala in da delujejo in da so učinkovita. Pač to je bil moj cilj. Zdaj morala sem pa seveda utemeljiti, pač, ker je vseeno dizertacija, to pač z nekimi še drugimi zadevami. No? Ampak tak. Zdaj pa kako to na poezijo navezati, pa trenutno ne vem. Več vrga. Ja, seveda, interesi kapitala vedno znova skušajo diskreditirati vsakešne poskuse samooskrbe, tudi pridelave majhnih, manjših kmetij. Čeprav vemo, da pravzaprav večina dejanske hrane pa je pridelana na manjših kmetijah. Namreč industrijsko kmetijstvo prideluje oziroma skrbi predvsem za tako imenovane komoditete in za njimi stojijo korporacije, ki na koncu se jim ponavadi uprejo najbolj pogumni okoljski aktivisti. Pogosto gre za staroselce, ki ščitijo na primer vire pitne vode in podobno. To se mi zdi, da bi lahko mogoče ti, Barbara, kaj zanimivega imena zapovedati v zvezi s tem. Mislim, v bistvu ni nič zanimivega. Ja. Lepo, da si, mislim, lepo, da si pozitivno gledala na to, no, ampak, da, na ta odpor, ki obstaja, ampak vem, da jih vedno več pač ubijajo, ne? Da je pač zatiranje, mislim, vsako leto hujše. No? Ja. Mislim, pač nimam velik konkretnih številk, ampak če pa se mogoče malo navežam še na to, kar smo prej povedali, sem se v bistvu strinjala za Nješko ali pa za Thoreau, ja, ki si ga prej na začetku brala, da bi bil to, ne mislim, težko pač naredimo pač revolucijo, a ne sami, ampak načeloma, če bi bil si samo skrbni, če bi si imeli nek košček zemlje in čas za obdelovanje, mislim, če pač imaš pogoje, mislim, da bi z veseljem tudi, če bi pa živel v mesto in hodim v službo, ki se mi zdi, no, pač to je dobro, če imaš denar, pač ko dobiješ, kaj kupuješ, ne? Ampak tudi to včasih diktira pač prostor in časa, ne? Če imaš
časa kuhati, pa vse se prilagoditi malo delovniku in je treba biti res zelo pogumen, da, da izbereš alternativo. In, ja. Ja, težko si je mogoče v takšnem življenjskem slogu sploh vzeti čas za hrano, za razmislek o hrani, za pripravo hrane doma. Jure, ti pa pravzaprav doma obdeluješ zemljo, a je tako? Ja, ampak moram reči, da nismo mi samo oskrbni. To se mi zdi tudi, seveda bi bilo čudovito, ne, da bi vsak imel doma nek vrtiček in vsak zase skoraj vse predelal, ampak nikoli ni bilo tako, ne, smo, mislim, skupnost, družba potrebuje razna dela, ne samo pridelavo hrane in je pa, bi rekel, v tem sodobnem času se mi zdi mogoče pomembno opozoriti na način potrošnja, ne, ker na ta način to je nek, ima nek učinek, ki lahko kaj, verjetno ne zdaj radikalno, ampak kaj spremenja. Ne, zdaj. Če vsi smo potrošniki, ja, ne, vsi živimo na ta način. Je pomembno, kaj trošimo. Kupimo nekaj, kar vemo, da za sabo pušča, da vem kako opustošenje, ali pa kupimo nekaj tam pri sosedu, kmetu, ali pa nekaj, kar ima pač ekološko poreklo. Podobno pa tudi, bi rekel, kadar trošimo svoj čas pa svoje, ja, prosti čas, recimo, da namesto, da se sedemo na kauč in buljimo enega od desetih zaslončkov, odpremo knjigo, ne. To se mi zdi neka paralela med pač kmetijstvo, poezija, način trošnje, potrošnja, ne. Čisto ta potrošniški vidik je, to je oblika upora, lahko, ali jaz ne verjamem v tak diverzanski upor, zdaj pa herojski, ki jih je bilo že ogromno in ne vem, če so bili vsi vredni žrtev. Taki drobni uporčki pa v bistvu pri njih žrtvujemo pa samo svojo lenovo, pa komoditeto. To je nek korak. Si, oziroma je kdo od vas prav odraščal, bil rojen, odraščal na kmetiji? Ja, mislim, moji starši pač obdelujejo zemljo. Mislim, da, ja, tudi če bi živela z njimi, da bi lahko bili samo oskrbni. Drugače pa, mislim, sem imela babico, pač, oziroma, ki je imela kmetijo in da živela tam koline. ja, in v bistvu, imam v bistvu dosti sorodnikov, ki so še kmetije, no, in moj stric daje v bistvu kmečke nasvete, kmetovalske nasvete na radiju. In mislim, da je kar precej spremenil način razmišljanja, no, tekom svoje karijere. Ja, oče pa tudi, mislim, je vinograd, sem dosti, pri dosti starih pomagala pri nasadju robiti, pa pri vinogradu, pa ne, smo imeli tudi eno leto buča, ki imeli svoje bučno olje, tako da sta precej eksperimentirala. Mislim, tako da v bistvu mene zaradi njih, zaradi teh izkušenj me vleče kmetovanje, ne, zdaj, če bi ves čas živela v mestu, me po moje ne bi, ampak, ja. Si privoščiš kdaj ustvarjalni odmik
da greš pisat na kmetijo? Ja, mislim, zdaj ne vem, koliko ne govorim o sebi, no. Ja, čim več. mislim, za mene je ideal prostor za pisanje vsekakor v naravi, ampak ne samo za pisanje, ampak življenje, ne. Sam spet, a si lahko to privoščimo, pač, a ne. Pač konkretno primer, ne. ampak se sanjam o tem, ne. Ampak, no, v zvezi z pastoralo, ki smo jo omenjali, pa tudi Georgiko, pač obstaja ta okus omenos, a ne, ljubljeni kraj, ki je v bistvu tudi potem ideal, ki je kraj, ki vedno diha, kraj, na katerega si navezan, v bistvu lahko imaš do njega nek odnos, to je v bistvu za eko kritiko zelo pomembna tema, tako da mogoče dobro, da omenim, če sem še tukaj. Kar je mogoče, ker smo prej omenili domačijskost, pa ta, nečko povesno, pa prav domačijskost, je pomembno pač, da je ta kraj stališča ekokritike, no, po moje, pomembno, da je kraj odprt prišlekom, a ne, da, ni, da nismo zaprti, da ne rečemo, ne, ta zemlja je pa moja lastnina, da mislim, sploh naj ne bi bila lastnina, ampak kraj, kjer pač sobivamo z drugimi, no, z rastlinami in živalmi in seveda tudi lahko ljudmi. Pač vedno gre za skupnost pri ekologiji, se mi zdi. Na Slovenskem smo imeli revolucionarje, ne, tudi v literaturi, Miško Kranjec, Anton Ingulič, Prežihov Morac, Ivan Potrč. Oni so pravzaprav promovirali ta kolektivizem, zadružništvo in tako naprej. In to je bila ena glavnih tudi ideja, da je zemlja last vseh ljudi, da si nihče ne bi smel zemlje prilaščati oziroma grabiti, da jo sobično izkorišča. Tukaj imam en odlomek. Zemlja je last vseh ljudi, je dejal fant. Moja, vaša in vseh, to je tistih, ki jo hočejo obdelovati. Nihče bi ne smel imeti nič svojega, tudi prodajati se ne bi smela. To so te ideje, ki recimo se jih verjetno tudi vsi spomnimo iz filma Moj ata socialistični kulak, zemljo tistemu, ki jo obdeluje. Kaj pa vi mislite o tem, o takšnih idejah, se vam zdi to utopično? Ja, na način, kot so se realizirale, so se izkazali za butaste, mislim. Ja, sej, zdaj sprašujem o ideji. Pustimo zdaj, kakšna je bila praksa. Ne vem, potem bi bilo treba to konkretizirati, ampak to je en, zdaj si omenila en kup enih stvari, malo pomešanih, bi jaz rekel. V osnovi se čisto strinjam s tem, da zemlja pripada, mislim, naj bi jo obdeloval tisti, ki, oziroma naj bi pripadala tistemu, ki jo obdeluje, ki jo zna in ki jo rad obdeluje. Ampak iz teh osnovi dobrih idej so se izcimle čudne prakse, potem kolektivizacija, pa te stvari so pri nas, mislim, v kmetijstvu prizadejale več škode kot koristi. Če samo, ne vem, primerjam stanje kmetijstva, pa položaj kmeta mogoče z... Zdaj govorim kot laik, ne, tak, bolj na prvi pogled. Z stanjem kmetijstva čez severno mejo se mi zdi, da tam kot en, kjer pač niso imeli te kolektivizacije. Ne. Kot potrošnik v vsaki najmanjši trgovini dobim dobre ekološke produkte. Kmet ima nek status,
Pri nas se je kmetijstvo od kolektivizacije naprej, ki je bila sicer samo napol izvedena, ampak nek trend je potem družbeni status kmeta popolnoma razvrednotil. Ta kolektivizacija je v bistvu v praksi povzročila, da se, če se je redalo, si kmetijo pustil in si poiskal delo, ki je drugje, kjer so bile možnosti boljše. Torej, kmetijstvo kot nekaj, kar naj bi človek počasi presegel? Ja, novi človek verjetno... No, vprosti. Naj se kar nadaljuje, povej, kaj ste hotel. Ne vem pravzaprav, bi zaključil s tem, kar sem tega. Potem pa vprašanje za Neško. Zakaj se ti zdi, da je kmet postala žaljivka? Mislim, da je to tvoje področje, vsaj malo. Ja, v bistvu, ne, zdaj sem ves čas razmišljala o prejšnjem vprašanju. Ja, pa bi še mogoče kaj o tej lastnini zemlje povedal, pač čist moje stališče, ker sem ga vmes izoblikovala, da ne vem, če ga bom znala v tem trenutku spet povedati. Pač jaz sem v bistvu v sebi proti, mislim ne proti, torej za odpravo lastnine nasploh in tudi za odpravo lastninjenja zemlje. Mislim, da je to mogoče, tudi če ni uspelo, se mi pač zdi čist izvedljivo enkrat, pač ne vem, zdi se mi, da je fajn probavati, probati vedno znova, tudi če nek poskus ni uspel. Ja, ker se mi zdi, da v bistvu to povzroča marsikatere konflikte. Zdaj sicer vprašanje, če bi ta odprava rešila konflikte, ampak lahko pa bi jih morda, no, tako da to en mali manifest sem želela podati. Ok, zakaj je kmet postal žaljivka? Ja, beseda kmet. Ja, ne vem, jaz mislim, da ne bi čisto mogla, torej ne morem čisto s prstom pokazati, zakaj je tako, verjetno lahko kdo, ampak kar sem opazila v bistvu pri pogovoru z ljudmi, o kmetijstvu, o svojih temah, s katerimi se ukvarjam, mislim svojih otev, torej o temah povezanih s kmetijstvom, je pač bilo v bistvu na nek ta, naletela sem na nek odpor proti kmetom, da v bistvu, ne vem, da jih je kdo obravnaval kot nekoga, ki v bistvu želi ljudi pretentati na nek način. Ne. Pač ne vem, dosti govora je bilo o tem, kako je ekološko kmetijstvo v bistvu kot neka, ne vem, farsa ali karkoli, pač dosti nekih teh obtožb je. Ne vem, zdi se mi, da pač mogoče izvira tudi iz tega, ali pa mislim delno, no. Verjetno je še kaj pač ta tudi povezava med mestom in podeželjem kot neko neravno rivalstvo, ampak... Konflikt. Ja, konflikt, ampak v bistvu tak, ne vem... Ja, malo je hecen konflikt. No, se sem se ukvarjala z odnosom mesto podeželje. Sem, po moje jaz enih stvari v osnovi ne razumem, zakaj so sploh konfliktne, pa zakaj se ljudje kregajo o njih, ali pa koga tlačijo, ali ne vem, tako da verjetno. Nisem pa raziskovala tega vprašanja, to odvaja mogoče ve, zakaj je to žaljivka. Ne, no, tako jaz lahko pojemena anekdota, pač v stanovanju, ki smo živeli pač mesec in pol, zdaj recimo selimo, je na hladilniku, je na hladilniku beseda kmet in jaz že ves čas poskušam, mislim, razmišljam o tem, zakaj je to tam pač napisana in prilepljena. In mogoče je to opomnik, da je treba iti kmetu kaj kupiti, ne vem, ampak res moram prav vprašati lastnico stanovanja. Ja.
kaj sem se pa tudi jaz razmišljala, ki so o tej lastnini zemlje, ki sem zdaj smo odprli tako zelo pomembno vprašanje, pa da, ja, da je bistvo težko, ne, razmišljati o tem. Mislim, meni se pač ideal severnoameriški staroselci, oziroma njihov način življenja, ampak je bil zelo taki, seleči se, ne, ne vem, koliko so imeli navezanosti na kraj, da koliko se da pač združi to navezanost na kraj, s tem, da pač ni sploh nobene lastnine, verjetno bi se dalo, ampak bi morali biti ljudje čisto drugačni, zato bi morali res, mislim, družba bi morala zrela na ravni posameznikov in mislim, da smo še daleč od tega, ampak ja, lahko pač sanjamo o tem. Ampak ja, načeloma je planet od vseh, ne, in ja. Jure? Zgleda, kot da nekaj razmišljaš. Jaz mislim, da se tako je dobre doseči tudi, ne samo, da sanjamo, pa imamo utopije o nekih družbenih konceptih, ki, ali pa za katere se nam zdi, da so bili nekoč tako zelo, zelo idealni nekje. To je, kar pač načelno lahko rečem, sicer pa ne vem, nisem antropolog, pa etnolog in pravzaprav slabo poznam te, bi rekel, kulture staroselske, pa njihove načine, ampak ne vem. Težko bi rekel, da si pa prizadevam za to, da ne bi bilo lastnine oziroma, da bi, ne vem, mogoče je pač to povezano s tem mojim nepoznavanjem enih konceptov, ampak v kontekstu sodobnosti se mi zdi, da pa tega našega trenutka, časa, ki ga zdaj živimo, se mi zdi bolj vredno razmišljati o tem, kako lastnino vendarle za ene tak, za malega človeka obdržati, ne pa, da je bo prisiljen zapustiti, ker to ne bo pomembno, da bomo potem živeli v čudoviti družbi, kjer ne bo lastnine, ampak da bo lastnina še bolj koncentrirana pri nekaterih posameznikih, oziroma ne posameznikih, pri nekaterih strukturah. In bi reč v to smer razmišljal. To se mi zdi tudi dosti aktualno vprašanje v povezavi z ravno s kmetijstvom. Ne? Mislim, da se prav na tem področju ta hip, ali pa nedavno so se in se še odvijajo vse večje koncentracije lastništva nad zemljo. To se mi zdi vredno. Ne? Jaz v tem pogledu zagovarjam pravico do lastnine. Seveda ne pojmujem to kot neko sveto reč, da je lastnina je pa tista stvar, o kateri pa res v nobenem kontekstu ni dobene debate, ne, daleč od tega, ampak kot sem rekel, bolj to smer razmišljam. Ja, zagotovo, kdor kontrolira hrano, kontrolira pravzaprav cel svet. Zato je, se mi zdi zelo pomembno o teh stvarih razmišljati. Se mi pa zdi, da je ta konflikt med mestom in podeželjem v Sloveniji kar tak hecen, no? Ker pravzaprav že v Ljubljani, če se sprehodimo do Šiške, recimo,
smo že na kmetiji, a ne? Kako se pravzaprav želimo distancirati na nek način od tega, da imamo, ne vem, kmečke korenine ali kaj podobnega. To zagotovo je nek pojav v družbi. Ja, pa jaz mislim, da je mogoče že deloma presežen, da to ni več nek, da je to nekoč bilo, zdaj pa ni. Vse jaz ne čutim, seveda živim v nekem svojem okolju, v omejenem, na takim drugačen način, ampak ne vem, no. Nekoč se je vzpostavil en stereotip o zaostalem butastem kmetu in potem je to pač postal nek stereotip, ki se je perpetuiral in je tudi beseda kmet bila lahko deloma kot neka žaljivka, ne. Ampak ne vem, če je to še prav aktualno. Jaz mislim, da trend je nasprotno, da ni. Tudi v urbanih okoljih se te neke majhne pridelovalske iniciative, pa to živi v mestih, ne? Da se kmetje hrano vozijo, pa ne vem. Verjetno mlajše generacije tudi začenjajo drugače razmišljati o teh stvarih. Se mi zdi, da pogosto starejši ljudje imajo tudi kakšne zelo slabe, boleče spomine na življenje na kmetiji, ker je na podeželju vendarle bil tudi zelo pogost alkoholizem, razne oblike nasilja in tako naprej. Se mi zdi, da včasih človek lahko pravzaprav to negativno asociacijo na samo kmetovanje pravzaprav lepi na neko travmo, na neko slabo izkušnjo. Barbara, se mi zdi, da si hodila pre nekaj povedati. Ko je Jure govoril. Ja, najprej sem se strinjala s tavo, potem pa še z Juretom, se mi zdi, da res da je res nekaj na tem, da so tudi v slovenski poeziji poznali, da smo pač narod kmeta in vrtičkar in vrtnarja. To je neko zanikanje, no, da podeželjskega porekla, kakorkoli, da imamo dosta sanjanje o New Yorku in Ljubljani. Da pač hočemo pisati urbano poezijo, ampak da se tudi trend verjetno tudi poezijo obrača. Kolegica Sara Fabija, da recimo pred kratkim je izdala prvenec in pri njej imam pač ene pesmi, kjer pač kolesarja skozi Ljubljano, hkrati pa govori tudi to, da je nivi konopirja in v bistvu obiskovanje imamo sorodnikov oziroma prednikih. Ja, meni se zdi pač tudi zaradi pogovorov, ki sem ga imela, ki sem jih imela v zadnjem času, da v bistvu je neka želja po poeziji, ki bi bila tudi usmerjena torej na življenje na podeželju, na pridelovanje hrane in vse to. Tako da se mi zdi, da je pač to aktualno in da pač se nekako spodbuja poezijo, ki pač piše o tem oziroma, ki govori o tem. Se mi zdi, no. Ja. To, v bistvu, sem to, ampak ta misel, v bistvu, sem jo že, ker danes smo se že enkrat tega dotaknili, pa sem še takrat umela, pač se misli, da je pač to nek, ne vem, da bi ravno morala reči trend, ampak željo po branju tovrstne, oziroma obstoju tovrstne poezije. Dve povezavi sta mi padli tudi na pamet. V smislu tega, da kmet prideluje fizično hrano, pesnik proizvaja neke vrste bolj duhovno oziroma spiritualno hrano, če tako rečemo. Oba sta pa pravzaprav pogosto spregledana ali pa ne preveč cenjena v družbi. Da se mi zdi, da je to mogoče ena taka stična točka
lahko. V smislu, da danes je tudi vse nekako samoumevno in vse je prenešeno na pladnju. Druga povezava pa pravzaprav v tem nekem igranju na srečo. Kmet pravzaprav ves čas mora verovati, da bo pridelek uspel. Mora trdo delati, ampak rabi tudi to neko vero, kar je danes težko negovati, glede na to, da živimo v času tako imenovanih klimatskih sprememb in raznih vremenskih ujm in tako naprej, naravnih katastrof. Zdaj, kar mene zanima, kako vi vidite, a se vam zdi, da tudi človek, ki piše poezijo, je na nek način hazarder, da igra na srečo, a bo ta pesem uspela ali ne bo? Ja, to se da primerjati. V bistvu sta tako kmet kot pesnik sta soočena z nečim nerazpoloživim, nekaj, kar ni samo v njuni oblasti. Bi pa rekel, da mislim, vse jaz sam pri sebi, se mi zdi, da to hazarderstvo pa neka vera, to sta dva različna koncepta, mogoče celo diametralno nasprotna. Kmet ne more biti hazarder, to je hazardiranje pomeni, da se naslepo v nekaj vržeš in si v bistvu upupan, da nimaš vere. Ampak nekdo, ki gre v kazino, mora imeti vero, da bo zmagal v partijo. Dvojno vero, da bi zmagal. Prepričanje. Ne. Mislim, dobro, se to je zdaj mogoče bolj stvar beseda, ni tako pomembno. Gotovo pa tako kmet kot pesnik potrebujeta neko prepričanje, da bo to, česar se lotevata, uspelo. Ni dovolj, da se samo trudita, da vladata najboljše, kar premorata in kar znata v svoje početje, ampak morata tudi zaupati, da se bo nekaj poklopilo, da bodo bogovi naklonili temu, kar počneta, da se bodo tiste višje sile izmenile, da počnetost ne bo toče ravno tu, ki je malo minile. In da pač pesnik ne bo gotovil, da je pač popolnoma brez veze pisata in bo nehal. To se mi zdi, da je sorovnost neočitna. Kaj pa je, recimo, lahko za pesnika rušilni moment pri ustvarjalnosti? Kaj je ekvivalent, recimo, neke toče pri pisanju pesmi? Neška? Si se zamisliš? Ja, nekaj opazniš. Točajna. Ja, mislim, se mi je v življenju zgodila, da je toča tudi pri pisanju poezije. In to bi bil v bistvu prvi moment, ko sem pač si postavila v bistvu neko barikado pri tem, ker pred tem je nisem imela, pač sem bila sam. Ne vem, to je v bistvu bila za mene toča, pač neka, ne vem, neka meja, ki sem si jo sama postavila. To sem zdaj, ne vem, mislim, ni čist toča, ne.
Mogoče, če bi kdo mi, naprimer, da bi pač imela neko, okay, ne, v bistvu bolj si predstavljam potem kot neki jesto, če bi pač, ne vem, hidroelektrarna, da ti nekdo hidroelektrarno postavi, pa potem nimaš vode, naprimer. Da si pesemca rekla in to bi posrezi. Ja, to je, recimo. Da, ja, ni čisto, če. Barbara. Smo še vedno pri istem vprašanju, ne? Ja, jaz mislim, da je terapija špica pisanje pesmi nekako spočiti in imeti dovolj časa za to, da smo vsi in da tega končno primankuje v tem modernem svetu in mislim, da zadnji časa ne primankuje časa samo za pisanje, tako za branje. Kaj je pač omenil že Jure, ne? Mogoče malo razmišljati, kam vlagamo časa. Kajče pa ja, se mi zdi pa pomembno vidik, no, te georgike, pač pisanja o obdelovanju zemlje za ekološkega vidika, ravno to, no, ne ravno vera, ampak ta obrnjenost na zemlju, ki sem že prej omenila, pač priznanje, da smo nekako nemočni pred naravo. In v bistvu sem se spomnila tudi na geoinženiring, oziroma na te ideje, pač, da ne nazadnje bi lahko človeštvo preživelo tudi brez zemlje, ne? Da se da upravljati z podnebjem, nekaj obstajajo tudi teorije zarote, ne? Da so nekateri potresi, ujme, da kakorkoli naravne sreče, pač umetno povzročene. Ja, mi pač všeč ta ideja takega sveta, tudi se mi ne zdi v bistvu realistična, je bilo to hubris. Pa vendarle se pojavljajo te ideje, a ne, strani milijarderjev, ideje o večni mladosti, tako ideje o pravzaprav kolonizacije Marsa, ideje o nesmrtnosti, celo se pravi o vlaganju v tehnologije, ki bodo prinesle takšne rezultate, kar pa mogoče, če pomislimo, zakaj se nam zdi ok planet uničiti do te mere, ali vse imamo še druge opcije. Ne omajna vera v tehnologijo, ne? Ta transhumanizem. Včasno sem da temu bolj naklonjena, ampak zdi se mi pa vedno bolj zdi, da sem se še danes o Elonu Musku sanjala. Ja, ni čudno sem to. Mislim, upam, da se nekoč tudi milijarderji spometujejo, pa nekaj obstajati kot milijarderji. No. So učevanje za človeštvo in mislim, vsa bitja na zemlji. Mogoče kakšna misel v zvezi s tem, prej si govorila o teh idejah, da zemlja, da naravni viri ne bi pravzaprav predstavljali neke lastnine, ampak da imamo vsi lahko dostop do vsega. Čak, kako je bilo prvi del? To je primeru je bolj plen, ne lastnina. Ja. Dobro, malo se tudi nas je. Lesnina predpostavlja nek odgovoren, pa tudi predan odnos oboj stranski na nek način. V tem primeru bi jaz to morda, mislim, tako pač kot je v moji glavi, bi to poimenovala nega ali pa skrb. V bistvu jaz tisto, ki sem rekla, da sem v bistvu za odpravo lesnine nisem razumevala tega kot da so v bistvu torej izpostavljeni ljudje, ki v bistvu so nekako na robu ali pa na dnu, mislim, ki imajo pač manj lastnine, ampak v bistvu, da se zaščiti na tak način zdaj. Naprimer tudi, ko smo se pogovarjali, zdaj mislim sicer, da sem čisto skrenila, ker z prvega dela nisem
sem pozabila, kaj bi v prvi del vprašanja. Če zdrnem tvoje stališče, recimo na kratko, o plenjenju naravnih bogastev. Aha. Ja, mislim, to je ful obsežno vprašanje. Ja. Ne vem točno, kako naj se tega vprašanja lotim, z katere strani. Mogoče v kontekstu tudi tega, kar si sama raziskovala, samoskrbe, samoorganiziranja. Okay. Torej, ne vem, pač, okay, bom šla pač, ker se mi zdaj po glavi vrti ena zgodba, pač, ker smo se tudi pogovarjali o staroselcih, tudi za oddajo smo v bistvu delali en prispevek z eno gospo, ki pač je nekje iz Slovenije bila, ampak zdaj že kar nekaj časa živi v Arizoni. V pač puščavskem delu in je v bistvu del ene skupnosti pač iz tistega dela. In oni v bistvu živijo v rezervatu, kar pač pomeni, da v bistvu ni neke zemlje, ki bi tam pač bila lastnina, sicer je pač zemlja je v lasti pač države, ampak pač ja, med sabo se ne morejo deliti, pač tako, da bi eno večjo zaplato, drugi manjšo. In naprimer, tam je pač dosti opazno to, kako se vseeno skuša nekako naravne vire v bistvu obdržati v nekako v lokalni skupnosti in da pač ima ta lokalna skupnost dostop do teh virov in da v bistvu se ne prodajajo ali delijo pač nekam drugam in ne vem, je tudi ta primer, da se na tak način se v bistvu skuša tudi zavarovati neke torej, z ohranjanjem znanja znotraj skupnosti se skuša tudi zavarovati divje rastline, tudi da se prekomerno ne nabira nekih rastlin, ki pa naprimer imajo vedno večjo veljavo v visoki kulinariki v bližnjem velemestu, ki je tam in pač se potem v bistvu in skupnost in pač samo okolje je v bistvu podvrženo, bom zdaj rekla, ropom divjih rastlin za to, da se v bistvu uporabljajo pač pri kulinariki za neke višje sloje in kaj? Za požrešnost. Ja, za požrešnost, ja. Ne vem, pač... V bistvu se zdaj pogovarjamo o lokalizaciji. Ja, tudi, ja. Mogoče še vaj na stališča do tega, Barbara. Ja, ja. Najprej sem bistvo razmišljala o tem, da si vajni pogledi, da si si kar blizu, a ne? Čeprav mislim, da te gre bolj razmišljala v smislu agrarizma, a ne? Pač, ja, tako ja. Majh posestnikov, ki naj se jim ne zove zemlje, mislim, da je... Mislim, vse se s tem strinja. Ja, tako, vse, mislim, da se ni strinjala. Tako, ja. Da v bistvu povečte je tisto, kar delamo, ne, oziroma na kakšen način, kaj razmišljamo pri tem. In mislim, kar se meni zdi pač največji problem je to, da so v države nekako vlasti multinacionalka, ne, velikih korporacij. Ja, mislim, da če bi bilo drugače, da bi se dalo vse rešiti, ne, tudi težave s plastiko verjetno. Zdaj, že pač majhnim otrokom vzbujamo, mislim, slabo vest zaradi uporabe plastike, hkrati pa je v trgovinah vedno več plastike, ne vedno manj. Prinesemo več embalaže iz trgovine, kot pa hrane. Tako je, mislim, to se mi zdi pač glavni problem ekologije. Mislim, da lahko sicer spremenimo svet kot posamezniki, ampak ja. Tam, kjer se dejansko kakšni posamezniki izpostavijo, ne, uprejo multinacionalko, pač pošljajo na njih, ne, ali najeti morilca, ali okoli policijo in vojsko. Ne, vse skupaj je zelo brutalno, se niti ne govori o tem, pa v bistvu isti mehanizmi deluje tudi tukaj, ne, sem da pač na drugačne načine.
Mislim, vsekako se mi zdi dobro, da zdaj pač razmišljamo o tem. Še Jure. Se upravičujem zdaj pravzaprav na vem, kakšno vprašanje. Malo smo se... razgovorili o lokalizaciji kot morebitni rešitvi potencialni za plenjenje takšnih in drugačnih naravnih virov v strani multinacionalke. Lokalizacijo? Ja. Se pravi, ja. Samo oskrba, kupovanje pri lokalnih kmetih, obrtnikih ja. In tako naprej. No, ampak vse to se začne, bi rekel, pri meni in tebi, v enem konkretnem posamezniku, v enem osebi, lahko. In potem iz tega tudi kriz cilji, tako da v osnovi je to... nek duhovni problem, kako ljudi prebuditi, to, da se začnejo razmišljati in da se uspejo iztrgati iz cone udobja. Mislim, vse to si tudi vsak od nas verjetno more vsak dan sproti se nekako se s tem ukvarjamo. Komentar iz publike. Ja, prosim. Ja, jaz si drznem po 90 minutah, mogoče se eno publiko malo posešt. Jaz imam nekih par posamičnih misli na to, kar ste povedali, na zelo zanimivo debati. Prvič me zanima, mogoče Bran Marie Grafol, kako, a pa še kdo drug komentira. Toro je bilo tam kaj mizantropije ali čist nič. Potem, ni nujno, da se gre v to. Potem je vprašanje glede literarno-vedne obravnave teh tem. Kaj je z literarnim žanrom nature writing v Sloveniji? Zakaj, mislim, pod tem imenom ga ni, a je pod kakšnem drugim, bom par stvari, to bo verjetno potem Barbara. Potem, glede kmečkih povesti, se spomnim Šaročeva slive, če se spomnite, Ivan Tavčar, Šaročeva sliva. Kaj ena gospa vse svoje prehranke, ena stara, sama živi na kmetiji, vse svoje prehranke zakoplje pod slivo. In potem, to je 1887, sem malo pogledala, potem pride en dež ali plas in gre vse. Ne? To je pač slovenska kmečka povest in tu, mislim, res je drama, res je revščina in ni izhoda. Pa če ti še tako dobro hočeš in delaš in si delal. Potem pa o tem, zakaj ti pa res, mislim, kakšen kmet je pa ta. Ne? To, jaz sem odrasla s tem, pač v drugem največjem mestu v Sloveniji, pa tudi potem v Ljubljani. Ne vem, zakaj je bilo to, ampak spomnim se pa v pesmi Tomaža Šarmuna Treba je iti na njivo, ki raste v zeljne glave, se spomnite. Ljudje nas razvrstijo v dve skupini, ne jim izkoplješ potem vsako drugo zeljno glavo, ne domestiš za človeško glavo. Zdaj, ker ni, mogoče je bilo v 60-ih letih iz tega upora do kramparske poezije, iz tega upora do te drame iz 19. stoletja, ker pred tem in tak ni bilo, ne vem. Nemci imajo baročno poezijo že totalno močno, pa srednjeveško in tako naprej, ne. Da je bilo tudi, ko je bilo vedno več mestnega prebivalstva in ko je
rapidno več mestnega prebivalstva, tudi da, danes, vsak dan, ne vem, koliko milijonov se selijo mesta, da so preprosto vrednote bile take, ne vem, kdo je prišel tebi na obisk in je zunaj v bloku, se zunaj se zun. Ne, in si, je bilo drugače, on je tebe gledal kot nekega mestjana, ki se ne znaš obnašati, in ti si rekel pa dobro, pet noter, mislim, če bi daj. Ne, na hodniku v bloku se pač ne pušča. Če je vločo prema na vasi, pa ja. To je to, in zanima me, zaenkrat to. Kar se tiče Toroja, ja, sigurno je nekaj moraliziranja tudi o njegovih besedilih. In bi rekla, da lahko kot bralec zaznaš tudi nekaj mizantropije, ampak je pa treba vedeti, da Toro se je zauzemal za odpravo suženstva. In on je pravzaprav ta njegov eksperiment tega odmika, on je blazno tudi romantiziral v tem tak način življenja. Ni zares postal kmet, ni zares živel v tem zavedno takšno življenje, ampak je naredil en daljši izlet. Je pa on zagovarjal v okviru teh svojih idej državljanske nepokorščine, da bi ljudje enostavno nehali plačevati davke. In on si je na tak način predstavljal optimalno uspešen upor. Ja, celo sam je, kakor vem, bil en kratek čas tudi v zaboru zato, ker ni plačal nekih davkov. Ja, mislim, da je redno pa dovečerja k prijateljem v zelo bližnji zaselek, a ne? Mislim, da je tudi bogati starši, tako da sploh ni bilo problemov. Ampak v Juju je pa težav, to se pa spomnim, to pa piše. Ja, ja, tako da je to da je nekaj znal tudi razpisati in razmišljati. Ne, meni je zelo všeč, tako da se meni je zelo všeč. Da absolutno podpiramo. Sam, mislim, da so nekateri pač narobe interpretirali to njegovo pisanje, ne, v smislu eksperimenta in so šli potem, ne vem, sami na Aljasko in so preživeli. Ne spomnim se, ja, imen, ampak, ja. Tako da je vedno neka skupnost. Ja, kar se tiče nature writing, ja, zdaj, ja, kako to sploh razumeti? Načeloma je pač to žanr, ki se je rodil v Ameriki, a ne? In je, ja, esejistično, autobiografsko, pisal tako zelo hibridno. Mislim, da sem nekaj takega že danes omenila. Tako da, zdaj, mislim, jaz sama ne bi znala točno zamet, kje se ta žanr konča, ker mislim, da tudi ni čisto enotne definicije. Ampak tako po mojem občutku, mislim, da bi bilo kakšno pisanje Tomaža Krošovnika ali pa tudi Nataše Kramberger lahko, mislim, nature writing, ne vem, kako bi ga prevedla, mislim, pisanje pravi. Kaj pa to Kajster? Tako, isto Kajster, tako je. Ja, mislim, sem, da bi tudi njega omenila. Se pravi, na klancu. Kako? Na klancu? Ja, imam na klancu od... To pa se meni drugače zdi. Ne. Ja, tako da je očitno to vprašanje za koga druge. Je pa zanimivo, ja. Ja, se ta rivalski odnos med mestom in vasjo, o katerem smo prej govorili, tudi v bistvu pri kmečki povesti pogosto vsebuje neko vsaj blago kritiko meščanstva. Ali pa vsaj ugotavlja, da je meščanstvo nezdružljivo s kmetstvom. Zato je Toro mogoče tak fajn primer, ker je naredil ta nek izlet in se je pretvoril v dvoživko. Ne? Tudi recimo Tavčar je imel kritičen odnos na nek način v tem letoviščarskem odnosu, turističnem, do ruralne kulture in krajine.
Nekaj sem sam še pozabila na tisto debato o odpravi lastnine ali ne odpravi lastnine. Ne vem, če bi jaz bi šla mogoče še bolj v naravno jedro človeka se vprašati, pa smo teritorijalne živali in nismo. Ne? Če smo, potem je vratoma bolj ziher. Ne? Da si ti v miru, imaš svoj teritorij, ne bojo ti drugi želi hodile, ne vem, govoriti na jezer, pa še to gredo narediti, ali pa ne vem, to bom pa zdaj. Ne. To je zdaj bolj sociološko, ne vem. Ne? Ali pa tudi spet antropološko. Ja, mislim, meni se zdi malo nevarno v bistvu tem razpravljati, kaj je v bistvu v tej naravni biti človeka. Vse so tudi skušali na različnih primerih prikazati, zakaj v bistvu torej skupno upravljanje zemlje, zakaj ne funkcionira. Pa je to pač en primer, ampak ne vem, potem se je v bistvu ta primer uporabljal kot nek argument za vse nadaljne. Ne. Seveda, ja, mislim, verjetno smo teritorijalne živali, ampak tudi nismo. Oboje smo. Mislim, tako kot pač ne vem, meni se to na primer se bi mi zdela podobna debata kot o spolu na primer človeka. Tako da ne vem, jaz mislim, da je to mogoče, no, pač zdaj kdo drug pa misli, da ni. Pa se mi zdi to pač ok, se debatiramo, pa živimo skupaj, pa delujemo pa se. Da, po mojem biti ni toliko važno, ali nekaj res ne vem, pravno gledano lastnina, ampak kako pač gledaš na to. Ne? Pač lahko, mislim, podeduješ neko, lahko kupiš neko zemljo, ampak ali pač jo vidiš kot del narave, ali boš pač dopustil, se veselil, ne vem, divjih živali, ali boš razumel, da so pač pomembne za to tvojo lastnino. Ne? A boš pač razumel, da je, mislim, to je koš zemlje, za katerega si lahko hvaležen, da pač živiš tukaj in da ti daje, nekaj daje, da te hrani, mislim, duhovno in materialno in mislim, kaj si ti pa je omenjal, da rabimo duhovni preporod, mogoče je to tudi ena povezava med poezijo in kmetijstvom. Se mi zdi, da te lahko pač poezija prebuja za drugačen način razmišljanja in delovanja. Ja, jaz sem Marjan v teh krogih verjetno bolj ne poznan iz kmetijskih, tudi drugače kakšne verze sestavljam. Toliko je na tema teritorijalna, Jane, ko je Motika vzel, pa začel obdobljati, postal teritorijalni, prej je bil pač lovec na mat. Tako da tukaj je rojak, pa ne moj, jaz sem Dolenc drugačen, ampak zdaj sem 20 let drugačen. Andrej Gosar je v tistem monumentalnem delu pred drugo vojno lepo razjasnil, da sistem funkcionira na zasebni lastnini, ampak tisti, ki je lastnik, mora imeti odgovoren odnos do tistih, ki delajo za njega. In mora tisti, ki je najšibkejši, imeti tak standard, da je dostojen človeka. In se mora tisti, ki je na vrhu piramide, svojim, namest, da ima 100 enot dobička, jih ima samo še 90 in vsem tistim lahko omogoči dostojno življenje. Mogoče pa, ko sem že pri mikrofonu, verjetno se strinjamo, da ko govorimo o industrijskem kmetijstvu, da ga v Sloveniji zelo malo. Mogoče nekaj predinskih farm, eni tri prašiče so še ostale od osmih, pa še tam so zelo že se dezintivinzivirali, no, evo, skoraj jezim zlomom, da nas to, kar, o čemer se pogovarjamo, verjetno se pogovarjamo o stvarih, ki so na zahodu Evrope, po Ameriki, da se moramo pri tem pogovarjati, da če tukaj se pogovarjamo z manjšanjem hrane, ali bomo vzeli iz tretjih držav, kjer ne vemo, kako so predelane, ali bomo vzeli Španije, zelenjavo, kjer ob 3-4 zjutraj sužnji poberejo. Mislim, poberejo tako kot sužnji. Ljudi, ki so prišli čez morje, da delajo, naberejo
in pa količine ljudi, ki jih rabijo, da poberajo zelenjavo in jih odpeljajo nazaj. To je, jaz rečem, to je novodobno suženstvo, ki je slabš kot on. Ker takrat je moral sužen vlastnik za sužen skrbeti tudi, da je spal, da je jedel in zdaj to je hujša. Ne? Zato ti ljudi, ki kako, kaj je pri nas, kakšno je naše kmetijstvo, mogoče tudi, kaj je dogovor o digitalizaciji. Ne? Ja, mogoče to na prvi pogled se sliši kot nekaj, veliki brat ne opazuje. Ja, se je tudi nekaj tega, ampak po drugi strani pa rečemo, s to pomočjo ni treba iti v hlevu po zimi, ko tam kravo pričakujemo, da umela teleta, ampak s kamero pogledaš, v kakšni fazi je porod. Ne? To so stvari, ki olajšajo, tako kot imamo mi prenosne računalnike, telefone, mrskaj, kar je digitalizirano, tako tudi kmet in hvala Bogu, da tukaj se kmetijstvo olajša. Tiste zgodbe, ne? Da bi tako kot nam še zmerajo nekaj reklamah, zdaj zadnjih par let je bilo ta romantična podoba motike in tega, opustite, tista hrana, ki je pridelana z motiko, ni nikoli prišla v tiste trgovine, za katere je reklama. To nam je verjetno vsem, ki se malo rijemo po zemlji, ali s motiko, ali s traktorjem, jaz včasih z enim, včasih z drugim, so nam jasne te stvari, velike tukaj igranje na ene emocije. Kmet je slabšalno, mislim, že v srednjem veku ali pa še prej neko etiketo dobil, ker so bili pač cerkvene posvetne oblasti, si je hkrat tudi mešala eno in drugo plemstvo, potem še meščanstvo, na koncu bil kmet. Verjetno je pri nas skozi 45-letno zgodovino in vse eksperimente, ki so jih na kmetih, kmetijstvu, kolektivizaciji delali, še to malo dlje in bolj zakoreninjen, ker je bil pač kmet tistega niso mogli rajdati, ker je imel svojo lastnino. Je bil neodvisen, samostojen od korporacije, ki si je rekli takrat pač, da je to zveza komunistov, komunistična partija. To so te dimenzije. Drugač pa ja, seveda, poezija pa kmetijstvo, jaz to včas, zdaj, za njih 5 let pravzaprav sestavljam verz, jaz sem deleč od pesnika, ne? Ampak verzi pa so tako, rime. In je eno, enkrat je ne rekel, ja, pesnik se usede po drevo, pa čaka na navdih. Kmet pa ustane, gre v hlev, gre na njivo, gre v vinograd. Ampak to ne pomeni zdaj, da bi izparil, da je kmet tisti, ki dela in pesnik tisti, ki ne dela. Ne? Gre samo za dve različni poslanstvi, obe pa ene nas nahranta telo, druge pa duha. Hvala, še kakšen komentar, mogoče. Ja, jaz bi se mogoče sam navezal na tole, v bistvu, srčarno, no, za kmeta. Po moje tako, ne, pa tudi, ko je bila primerjava severno državo, ne, se pravi z Avstrijo, da je tam kmet, da ima visok status, ki ga ima, ne, družbeni in tako naprej, tudi je v bistvu premožno vse v Avstriji, dejansko kmet, ne. In tudi Avstrija predela svojo hrano in tako naprej. Jaz pa mislim... Ma tudi neprimerno višjo stopnjo ekološkega kmetijstva, še to, ja. No. To dam, kot pa Slovenija. Verjetno, ja. No, glavno, ampak jaz mislim, da tukaj pač ne smemo zanemati tega vidika, da pač, da se mi, Slovenci, zelo radi primerjamo s temi zahodnimi državami, ki imajo pač imperialno zgodovino, a ne? In nekako se vsem primerjamo z njimi, a ne? Mislim pa, da ni tudi tako, v bistvu, nacionalna bogatstva teh okolij in visoka kultura, jaz mislim, da ni nastala tako, da je pač to lokalen kmet plačeno, čisto domač povedan. Jaz sem pravil, če gremo v Pariz, jaz ne verjam, da je Notre Dame sezidan s tem, ker je 200 km od Pariza nekdo pšenico posejal, pa je pač dal plačo. Jaz mislim, da je ta narod kot drugi pršu. Ne. Zdaj, mi smo pač mlad narod, ne, in pač radi bi imeli pa lihtko vse, ne, in
Zdaj, pač v enem trenutku smo se priključili Evropi, je še vedno imperialna sila ali ni, ali je v kolapsu, to zdaj pač nekaj vmes najbrž, ne. Ampak, da imamo pač te, mislim, da je ta spor med ruralnim in urbanim tudi posledica tega, no, da se ne zavedamo dost tega, da pravzaprav se pri nas od ljudi ful veliko pričakujemo, tako je moj mnenje. Da se veliko pričakuje in morda tudi slabšalno kmet od tukaj izhaja. Pač, če hočeš, da nekdo proizvaja, ne, in da ima status, ki mu pritiče, ne, to pač degradiraš. To, kar v bistvu rasizem, tudi v bistvu temu služi se, gre za to, da pač, če nekoga degradiraš, potem služi. Da jaz bi bolj ta stereotip, da je kmet manj vreden, bolj temu stvar interesa je to, bolj kot pa mogoče nekih, da si pa čevo ne se zavijali, pa tako. Mislim, da gre bolj za to, da smo ful zahtevni do tega, da bi vse radi imeli resnici, pa nisem čisto pripričan, da mi s temi resursi razpolagamo. Sam dodam, da je to, kar je Ana Marija pokomentirala, mislim, da je 5% v tem trenutku, ne, 4,5. V Sloveniji? Tako. Ja, zelo nizko stopno imamo. Ekološki, da. Dajmo si to najprej na eno rast. To je cilj. To je strateški cilj. Cilj je že 20 let je cilj 11. Dovoljka, cilj Evropske unije je 20%, neš cilj 18%. Trenutno smo na 11. Bi morala preveriti. Vem pa, da se je v zadnjih letih dogajalo, da so kmetje celo izstopali iz ekološkega kmetijstva zaradi zelo iz različnih razlogov, ampak bom rekla, da zelo zapletena birokracija je eden izmed glavnih razlogov za to. Jaz bi se samo navezala na gospodu, da se mi zdi to lucidno opazko, da v resnici gre in pri pesnikovanju in pri kmetovanju za delo. Ker se mi zdi, da ta mistifikacija pesnikom, vsaj pri pridobivanju raznoraznih finančnih sredstev in pri odnosu do tega, kar počnejo, lahko zelo škodi. No? Torej, vi delate nekaj za dušo, nekaj vzvišenega, nihče pa tega ne priznava kot dela, ne? Ker vsi, ki počnemo to, pa, ali pa recimo prevajalstvo, pa če malo razširimo krog, vemo, da je to garanje, ne? Čeprav je mogoče res oddaljeno, sploh s tem tipkanjem in danes drsenjem, po ne vem čem vse, je oddaljeno od zemlje, ampak je drug tip dela. No, to se mi je zdelo zelo, sploh z vašega stališča, da ste to opazili, ki pravite, da se ne ukvarjate še dolgo s pesnikovanjem, se mi zdi zelo dragocena opomba. Druga stvar pa, ki mene zanima, če smo že pri stiku z zemljo, koliko smo še pesniki blizu temu ste, no, glede na to, da bolj ali manj tipkamo. Kako se ustvarjalen proces, če pri pisanju na roko razlikuje od pisanja na tipkovnico in ali kje smo potem bliže zemlji? Kar Jure, če lahko začne. Ja, bo treba malo razmišljati, ampak bi rekel, da to gotovo je, neka razlika je, ampak že mimo tega se mi zdi, da proces nastajanja pesmi ni mogoče omejiti samo na tiste na proces pisanja, ne,
ko se pač sedeš in začneš nekaj pisati, bodi si s tukovnico ali pa z kakim pisalom. To je pač zdaj prva opomba, pripomba. Sama razlika med, jaz mislim, da po moji izkušnji ko sem pisal zadnjo, pa zadnjo pesniško zbirko, ki je išla in to, ki bo zdaj išla naslednje leto, je bilo, to je bilo pisanje po dolgem času znova sistematično z svinčnikom v zvezek. Prej običajno nisem imel, oziroma sem se pač kar usedel za tipkovnico ali pa mogoče kje čisto kakve drobne priložnostne osnutke pripravil, ampak glavnina pisanja je bila za tipkovnico, zdaj pa se je to spremenilo in moram reči, da pač proces je drug, ne vem, ne mogoče mi je zdaj soditi o rezultatov, kot bi te zdaj primerjal te pesmi, ki na kak način se razlikujejo od onih, pa če je to sploh ugotovljivo, čist objektivno, jaz ne vem, verjetno ne. Samo sam pri sebi pač sem opazil, da sem pri pisanju na roko imel nek bolj občutek neke povezanosti z nečim konkretno osnovnim in več bolj sem bil prisiljen neko osredotočenost in višjo pozornost, se mi zdi, ker pri pisanju pač računalnik je zlahka postane vse skupaj podobno pritiskanju na sprožilec teh digitalnih fotoaparatov, lahko tudi, ni nujno, da se to zgodi, ampak tam tipkaš, zbrišeš in je to sekunda sem, sekunda tja. Vse skupaj je na nek način manj stvarno in manj zavezujoče. Pri pisanju na roko je že sam dosti več te senzorike in mislim, da da se spomnil neke neka knjiga obstaja o roki, ki je sam, žal nisem še prebral, ampak je moja žena, ki je slikarka brala in pa je to zelo dobra knjiga, ker ima tak sistematičen in strokovni način prikazuje, kako se iz rokovanja, iz nekega ročnega dela razvija cela ta mentalna, duhovna širina človeka, lahko pa vse te sposobnosti, ki jih, ne vem, označujemo za višje. Da je to v bistvu zelo povezano z nečem ročnim, zelo konkretnim. Tako da, no, zdaj se spet zelo široko nekaj razpredal, ampak... Ampak lahko pa potem rečemo, da je tako obdelovanje zemlje kot pesenje tudi kdaj delo z rokami. Barbara, Nečka, za zaključek še vajni, izkušnji?
pisanje na roke, tipkanje. Ja, jaz sem splošno zelo rada pišem na roke, ampak ja, po mojem bilo tudi vprašanje za kakšnega neuroznanstvenika. Ampak ja, vem, da za branje definitivno to drži. Da, mislim, celo pri branju to drži. Da če beremo z papirja, beremo bolj poglobljeno, no? Kot z zaslona, tako da verjetno pri pisanju še to toliko bolj pomembno, da smo pri zameni. Ja. Meni je zelo zanimivo, da se ful radi pogovarjamo, pač se mi zdi vse, pač tisti, ki pišemo poezijo, o tem, na kakšen način pišemo, pa kje pišemo, pač to mi je zdaj ena taka opaska, lahko pač se res o tem lahko ful dolgo razpredamo, pač kjer je najlepši kraj za pisanje, pa tudi v bistvu ali računalnik, tipkovnica, ali pač torej, ne vem, neko pisalo na roke. Pač ampak ja, v bistvu pač pišem poezijo, jo začnem pisati na roke, pač skoraj vedno in potem dokončam na računalniku. Pač ne vem, če me zadeva, mogoče tudi zaradi tega, ker je mi bolj priročno pač imeti nek mali zvezčič vedno s sabo in ker ne pišem vedno pod drevesom nekim, da se usedem, ampak pač kjerkoli, to v bistvu še najbolj, mislim, torej najgostejše obdobje pisanja je v bistvu bilo ravno, ko sem si vzela skoraj, da v vsakem trenutku lahko, ne vem, naprimer minuto, dve časa, da sem nekaj zapisala, pač kjerkoli je bilo to v Vrvežu ali nekje na mirnem kraju, se mi zdi, da je to bilo nekak najbolj uspešno. Se mi pa zdi, da tako pisanje poezije, kot tudi ukvarjanje s kmetijstvom, da pač ima ene podobne stadije pri delu in se mi zdi, da pač tudi, ne vem, to je nazadnje Nataša Kramberger je v bistvu o tem govorila, ko smo se dobili, da pač ful kmetijstvo v bistvu nastaja v glavi tudi, v bistvu načrtovanje in vse to in se mi zdi tudi, da pač, ne vem, pisanje poezije ni samo pač tako, kot je že bilo omenjeno takrat, ko se usedeš in začneš nekaj pisati, ampak vse pri meni je tako, da v bistvu moram o tem razmišljati, pač to mora biti dlje časa z mano, o čem želim pisati, kaj želim, kaj mislim, ne vem, vse to, pač to ni sam tisti hip. In tudi pri kmetijstvu oziroma ukvarjanju s pridelovanjem hrane se mi zdi pač podobno, da v bistvu je nek daljši proces, da moraš o njem razmišljati, mogoče pač, ne vem, pisanje dlje časa nastaja v glavi kot kmetijstvo, ker pač moraš, mislim, kot pridelovanje hrane, ker moraš vseeno prej dati nek input v okolje, kot pri pisanju poezije, ampak se mi zdijo stadi podobni, no, v bistvu načrtovanje, zbiranje materiala, mogoče še kaj ves in potem v bistvu nek torej proces tega, v bistvu torej ta aktivnost in potem v bistvu čakanje na to, kaj se bo potem zgodilo. Tako se mi zdi to podobno, to za konec, zaostavno. Tako lahko pravzaprav sklenemo, da poezija in kmetijstvo sta, to je življenjski slog in je stanje duha. Ni služba, v katero greš in se potem ob pol treh popolne vrneš. Se pravi, stalno si v glavi prisoten. Jaz sem v svojem prejšnjem življenju, prejšnje življenje, ne mislim na mističen način, ampak prejšnje kot preden sem se začela ukvarjati s kmetijstvom, sem definitivno bila tipkarca. Tudi v bistvu kot otrok mi je bila najbolj všeč ta izkušnja tolčenja po pisalnem stroju. Tako da nikoli nisem pisala na roke, ampak zanimivo pa je, da zdaj po treh letih in pol kmetovanja redko me prime kaj napisati, ampak ko me prime, pa vzamem kuli. Sem pa v tej svoji izkušnji večkrat se spomnila na to, ko sem nekaj delala, odkud pravzaprav izhajajo neke določene retorične figure. Recimo, začela sem razumeti, kaj pomeni
biti zahojen, ko sem spoznala, kakšna je zemlja, ki je zahojena. Mi je ratalo jasno, kaj pomeni, da je nekdo pri tebi oplel, ko sem morala opleti peso in tako naprej. Veliko je takih izrazov, metafor, prispodob. Mislim, da si tudi ti, Neška, imela ene take zadnjič, ko so se pogovarjali. Jaz sem bila sem spodbujala to vprašanje, da se postavi, v bistvu nisem imela dobene ideje, razen ne vem, grepsti, zakopati, pač vse te zadeve, ki jih uporabljamo, ampak nisem imela dobene. Tudi recimo neki pregovori ali pa neke take zadeve, kot danes pogosto slišimo, da je treba ločiti zrne od plevela, kar nima nobenega smisla. Ne? Od nobenega plevela ne ločujemo zrnja, ampak od plev, ker pleva je ovitek zrnja. Ne? To malo kdo danes še pravzaprav ve. Se pravi, veliko je v jeziku ostalo tega kmetijstva. Zdaj, če sem že začela z enim odlokom, bom pa še bolj zahecno, bom pa še končala z enim kratkim. In sicer Tavčarjevi, ker smo prej imeli ta konflikt med mestom in podeželjem, ker se pa dotakne poezije. Ali vendar je resnica, da ima vasovanje na kmetih veliko poezije v sebi? Pri tem ni treba na kaj nedovoljenega misliti. Ali v pozni noči, ko je vse tiho, ko tiči nekaka čarobna tajnost v krajini in v zraku nad njo, govoriti s svojim dekletom in govoriti o ljubezni, to je poezija. To je prava poezija, ki dosti več velja nego tisti plesi, na katerih gospodski fantiči vašim dekličem, ki se pehajo v prepotenih oblekah, o ljubezni govoričijo. In Bog mi je priča, da največkrat v neslanih frazah, ki ne prihajajo iz srca, pri vas je vse narejeno, pri nas, na kmetih, gospoduje pa narava, ki je resnična mati, resnične poezije.